tem prostoru. Evo, tukaj imamo vodni tok. Tam, kjer prekrižajo antene, je vodni tok, podzemni vodni tok. Tukaj imamo še en podzemni vodni tok. Še en podzemni vodni tok. Križišče dveh vodnih tokov imamo na tem mestu. In če ta krožnik dela balans energije v prostoru, postavimo ta krožnik na križišče dveh vodnih tokov. Pa gremo gledati vpliv vodnega toka. Ni vpliva vodnega toka. Ja, tukaj pa je že vpliv vodnega toka. Nič ne drži. Gremo nazaj. Ja. Se bori. Tukaj ni več vpliva. Pa je križišče dveh vodnih tokov. Pa gremo na ta vodni tok. Ja. Tukaj pa že vodni tok. Gremo nazaj. Odbira. To se pravi, krožnik deluje.